velike kapušnice in tako narava v zadnjih letih, ker srček izgnije. Kako se temu izogniti? Dva vzroka sta lahko. En je ta, kapusnice so skupina, ki zelo intenzivno potrebuje eno mikrohranilo, ki ga pa ponavadi pri nas v tleh manjka, in to je bor. Bor je pa tisti element, ki pri kapusnicah zelo intenzivno vpliva na to, da se srček naredi ali ne. To je lahko en od vzrokov. To drugač ne morete ugotoviti, a ga imate dovolj v tleh ali ne, kot to, da naredite analizo na bor. Ampak verjetno, z zelo veliko verjetnostjo, kolikor pač je v Sloveniji poznani podatku, bora nimate dovolj. Kada, če bi bila kakšna možnost kupiti kakšno borovo gnojilo, da se kupi tudi tekoče, manjše količine, pa takrat, ko zelje posadite, listno bor pač po rastlinah poškropiti na, ne vem, en teden, 14 dni razmika, ne bo nobene škode. No, to. Drugi vzrok je pa lahko en škodljivc, ki se mu reče kapusova hržica. Ta pa pride že v zelo mladih rastlina in pikne v srček, tam v tiste mlade liste, in tam se sa sok. In s tem seveda rastlini onemogoči normalno tvorbo tistega srca in potem se kar tak nekaj zveriš. Ne. To je ena mušica. Vi jo sploh ne vidite, toliko je drobčkena. Ona leta pa pika s tistim svojim bodalom, tako če bi vas komar piknu in se sa sok. Kapus obelin je, metulček odrasel je krasen, naj kar leta, ampak naj gre jajčica odlagati sosedu, ne k vam, ne, ali pa kam drugam. Ja. Preprosto, čisto preprosto. Da se danes kupi take pol do centimetra, kar centimetr velike luknjice mreže, pokrite za, proti, da ne more priti belin do, in potem ne bo mogel odložiti jajčec in ne bo gosenic. Čist preprosto, nič ni treba z nobenim škropivom potem računati. Samo, to bo samo za metulje, ne? Ker imamo potem še kapusovo solko, pa kapusovega molja, pa belin. To so trije najpomembnejši metulji, ki na kapusicah gosenice potem v njihovem razvojnem stadiju delajo škodo. Ne? Hržica je pa ena taka muha, kjer bi mogla biti mreža tako gosta, skoraj kot ona tkanina. Ne? Tako da je, ne? Čim dalj časa imeti prekrito z tkanino, zato da še hržice ne bo, potem ko bo pa pač zrasla, vse ta tkanina lahko zaradi mene celo leto, a pa celo pomlad je lahko gor, nič ni narobe, dokler ni 30, 35. To je recimo, ne? To so taki... Se zadnje čase pojavlja neke pika polonice, ki so pa škodljive, torej da niso koristne, tako ta naša standardna pika polonica, kaj je zadnje na delu? Res je, ne? To je ena tuje rodna, se temu reče, korisna vrsta sicer. Ampak dokaj se tako množično ne namnoži kot se letos, ko je bilo tako toplo, da je to bilo omogočeno. Če ima kdo možnost čitati, mislim, da v Kmetovalcu včerajšnjem piše, v Kmečkem glasu, pardon, v Kmečkem glasu piše o tem, reče se ji smrdljiva, ne vem kakšna, že pika polonica je taka specifična, pobarvana, za manj pik, pa zelo so močno na fasade prileta. Nimajo jo radi recimo vinogradniki v toplih krajih, ker hodijo, pa pikajo, pa jejo, pijejo sok iz grozdja. Potem, ko enkrat jagodo piknejo, potem zelo hitro lahko pride pri mokrem vremenu do gnitja, do botritisa in teh problemov. Zelo podobno potem tudi pri sadjarjih dela to škodo. Istočasno je pa pika polonica oziroma družina polonic kot taka, skupina zelo koristna, ker pa njena glavna hrana so pa listne uši. Samo zdaj v tem času, to je en teden, recimo nazaj 10 dni, listne uši več nam niso problem. Vegetacija se je zaključila, tudi če tam na neki bršljanki malo uši še je, vse tiste bršljanke, če jih nismo že pospravili, bomo zavrgli. Ne? Ker polonice, tudi ta, recimo, ki se je danes kot znak pokazal, ni zmišljena, pa obstaja v naravi tudi take. Ampak mi pač najbolj poznamo tisto rdečo, črno,
pa ponavadi 5 pikčasto ali pa 7 pikčasto, imate pa 2, pa 11 pikčasto, pa cel kup jih je. Ne? Vsem polonicam je pač skupno to, da so afidofagi, oziroma to pomeni, da jejo listne uši. Da jim je to njihova glavna hrana, zato jim rečemo, da so koristne. Ampak te, ki so za nas so normalne, pa v naših krajih doma, se jim reče domorodne, ta je pa tujerodna koristna. Priseljena. Priletela je od nekod za vsemi temi klimatskimi spremembami, pa s takimi ugodnimi pogoji, da je bila topla jesen, ona se je zdaj zalezla v kakve špranje, pod šperovce, pod kakve tiste lesene obloge na hišah, kam za rolete, kjer je bo toplo. Ne, je taka oranžna, oranž rumena. Ni taka klasična. Načeloma je pa koristna, dokler je malo.